Hej, pred nami je 10 minut in 10 vaj za utrditev nog. Vse, kar potrebujete, je utež, za kar lahko uporabite karkoli imate doma. Dobro, dosti govorenja, začnimo. Ker skupaj zmoremo vse. Pazimo, da je trup zravnan in malenkost nagnjen naprej. Vkolikor aktiviramo mišice trupa, bo izvedba lažja. Zelo pomembno, hrbtenica je poravnana, do giba pride v kolčnem sklepu. Stopala imamo ves čas v stiku s podlago. Stopala postavimo malenkost navzven. Smeri stopal sledi gibanje kolen. Globje kot počepnemo, bolj se vključijo mišice notranjega dela stegna in zadnjice. Trup naj bo čvrst, pri izvajanju vaje naj bodo mišice zadnjega dela stegna in zadnjica ves čas aktivirane. Za čim boljšo aktivacijo stopalo močno pritisnemo tla. Poskušamo povezano izvajati kombinacijo treh počepov in enega poskoka.
Stopala in kolena postavimo nekoliko navzven. Pri nagibu naprej ohranjamo raven trup. Aktivna noga je sprednja, zato večino teže prenesemo v prednjo nogo. Vajo izvajamo kontrolirano s koncentracijo na delo prve noge. Stopala so ves čas v stiku s podlago. Počep pričnemo z istočasnim upogibom kolen in kolka, pri čemer se trup nagne nekoliko naprej. Pogosta napaka je pričetek giba s potiskanjem kolen naprej. Zelo pomembno, hrbtenica je poravnana, do giba pride v kolčnem sklepu. Stopala imamo ves čas v stiku s podlago. Težišče lahko nekoliko prenesemo v pete. Poskušamo povezano izvajati kombinacijo treh počepov in enega poskoka.
Ni bilo tako hodo, a ne? Jutri ponovimo. Za vse začetnike je Hana pripravila tudi lažji trening za noge, če pa želite izklesati še druge dele telesa, pa kliknite na naše ostale vaje. Subscribejte se na naš kanal in se kmalu spet vidimo.